Pozdravljeni v vlogu številka 39. Danes sem mi pa rad še enkrat pokazal, kako smo nastavili ta prezračevalni sistem oziroma ta rekuperacijo. Tukaj gledajte, tle so neke slike. To ne vem, to nisem jaz postavil, ampak to ni pomembno. Torej ta rekuperacija, imamo dve enoti, kot sem že zadnjič pokazal, to je prva enota in tle imamo daljinc za njo. So gor nastavitve, pokazati še druga enota. To je druga enota, tukaj, to sliko narisal moj starata. Meni osebno še kar všeč. Evo, ta je druga enota. Prej smo imeli to nastavljeno tukaj, da sta bile dve puščici. Če se to vidi. Sta bile dve puščice, da je šlo torej v stavbo in iz stavbe. Istočasno. Izmenjevalo se nekaj časa, je pihalo not in potem ven. To je na tej enoti. Zdaj sem pa jaz to nastavil tako, da v bistvu na tej enoti prihaja zrak od odzunaj noter, potem gre čez cel prostor tukaj čez, tle ga povleče ven, kar pomeni, da v bistvu zrak tle kroži, se nekako lepo izmenjuje. Gre iz tam, pride in gre tle potem ven. No, bomo še pogledali zunaj, kako ta enota izgleda. Še kar zanimivo. Pa tle gor, vidite. Tle v bistvu. Ja, malo se čuti. To v bistvu ven piha, ne. In to je to. To je to. Ker prej je bilo to naštimano, se je oglašalo ves čas, pizda. Pihalo not ven not. In je bilo ful moteče. Zdaj sem pa dejansko to tako štimal, da gre dejansko zrak lepo krožil. Da bi lahko še malo optimalno bolj nastavil, da bi sicer pogledal zdaj, koliko en, pač 5 stopenj tukaj imaš, koliko ventilator lahko zraka premakne v določenem času oziroma na uro. In bi pa lahko, ne vem, če bi zdaj preračunal, koliko sta te dva prostora, in bi približno pa lahko vedel, a gre dost, če je dost velika hitrost, sam mislim, da zdaj vseeno tudi, če je samo prva stopnja, da je več kot dovolj. Tako da zdaj bo verjetno to kar tako nastavljeno, pa bomo pa že videli, kako bo to delalo. Če bo v redu, bo kar tako ostalo. Čau, čau.